takem številu tukaj zbrali, to priča samo o, o tem, kako je tema, ki jo obravnava avtorica in te knjige, in ta knjiga seveda Zablode postsocializma pereča za vse nas skupaj. To je knjiga, o kateri bomo danes slišali verjetno precej zanimivega iz ust Vesne Vukodina in pa gospoda Matjaža Hanžka. Za nas pri založbi je ta knjiga nekaj prav posebnega. Ne vem, če veste, bila je razprodana, prva naklada je bila razprodana v roku meseca dni. Odzivi na to knjigo so burni. Zgodilo se je to, kar si recimo, kar smo si skupaj recimo potihoma želeli in kar edino pritiče te knjigi, namreč, da jo berejo tudi odločevalci. In upam, da bo te odločevalce tako v gospodarstvu, politiki, kulturi, kot drugih sferah naše družbe, tudi ta knjiga podučila. To je namreč knjiga, ki ne analizira zgolj situacije slovenske in drugih podobnih družb na prehodu iz recimo, socializma v karkoli že to je, marveč poskuša tudi iskati neke odgovore za tem, kam naj mi kot družba gremo v bodoče, kaj so možne scenarije izhoda, ampak ravno skozi neko zelo poglobljeno študijo tega, kaj smo mi v preteklosti bili, in to ne zgolj v popreteklosti, to pomeni v komunizmu, ampak daleč za nazaj. To je knjiga, ki ima izjemen horizont in je absolutno edinstvena v slovenskem kontekstu. Enako edinstvena je tudi njena avtorica te knjige in zato prepuščam besedo kar njej. Hvala lepa. No, ne pač moram ne začeti. Z Vesno se nisva čisto nič pogovarjala, kaj se vas zmenila, to pomeni, da moram zdaj pač improvizirati. Ona me je pomembno povabila, če bi se z njo pogovarjal. Jaz sem seveda, kot običajno, zamešal datume, pa sem rekel, že vam je Vesna, takrat sem nekje drugje v Parizu, pa me je popravila, da ni tudi z datum, ampak in drug datum, pa sva se pa dogovorila, pa sem hotel zvedeti, kaj, kako bi si zamišljala, pa rekla, prid pa se bova pogovarjala, pa seveda pomeni pač, da je to. Jaz sem seveda prebral to knjigo, ne brž bi moral jo predstaviti, ampak je brez veze. In vsi jo poznate, pa en slovenski pesnik je napisal v mojih, v svojih delih, a ne, v svojih delih, ki živel po švečno ali kako. Ja, in pa tudi še en drug, ne hčera, ne sina, ampak to sicer ne velja, ampak in tako naprej. Zato bomo jo rajš spoznali preko njene knjige oziroma pogovora o njene knjigi. Jaz edino, kar sem tukaj drugega prebral, sem videl, da pričakuje, da jo bojo spet izmerjali in ne imeli radi. Jaz kot običajno sem izjema in sem bil navdušen, ko sem to knjigo prebral. Tako je izjemno berljiva. Moram reči, da je veliko stvari, ki sem jih jaz enako mislil, samo iz neke druge znanosti, sem jih drugače do istih zaključkov prišel, podobnih zaključkov, ne istih. In mi je seveda to moje vedenje dodatno ali popravila ali pa dodala, ker morda pa kar iz tega lahko začnem. Jaz sem si napisal kar celo vrsto vprašanj, ampak ta vprašanja pa te so vedno kot tista palca, ki je bolj ne rabiš. Prej si pa prepričan, da moraš imeti vsaj 100 vprašanj, da ne boš kaj vedel. Namreč, ne bom šel skozi strukturo knjige, ki to je vi sami preberte, mi dva bova pa šla kar na aktualnost, pa bi kar iz tega, da vsaj dve znanosti različni prideta do nečesa skupnega, ali pa tudi, če ne prideta, dve znanosti analizirate, recimo pri meni sociologija, pa antropologija, ki niste sicer daleč narazne, pa vse eno. En pojav. Po drugi strani imamo pa, smo pa našo usodo
kroji že 20-30 let ena znanost, oziroma en delček ene znanosti, ki ima odgovore na vsa vprašanja. Namesto, da bi eno vprašanje vse znanosti iz različnih delov gledali. Kaj ti misliš na to, a imam prav ali imam prav, ne boš? Torej najprej najlepša hvala vam za res neprijeten obisk, obema mojima predgovornikoma za prijazne uvodne besede. In seveda odgovor na Matjaževo vprašanje je seveda, da je tako, ne. Pač ta en delček znanosti, ki pa se seveda prikazuje kot znanost in kot seveda ne samo znanost, ampak meta znanost z velikim Z, je seveda ekonomija, ne. Popolnoma res je, da seveda ekonomija danes, oziroma en delček ekonomije, ne, en del, zdaj vidimo pravzaprav neke druge dele, ki se temu vladajočemu diskurzu opirajo, ampak v glavnem seveda ta znanost kroji usodo sveta, ne samo po socialističnih družbi, ne samo Slovenije. Ampak v vsakem primeru je pa usodno določila vse posocialistične države, mislim, oziroma celotno posocializem. Usodno je povezana s samim konceptom tranzicije, torej z idejo, da je mogoče, ne, da je konec socializma pomeni preobrazbo nekdanjih socialističnih družb v razvite kapitalistične družbe zahodnega tipa. Z logiko, da je pač to mogoče narediti in seveda tudi z logiko, da vemo, kako je to mogoče narediti. Namreč, da ponovimo zahodne ekonomske rešitve. Ne? In zato so seveda vse posocialistične družbe padle v to zanko. Pravzaprav ne, posocializem je bil zgubljen tisti moment, ko je v resnici padel v vladajoči diskurs kapitala, ki je v glavnem ekonomski diskurs. Ne? To je bilo pa seveda že pravzaprav pred koncem socializma narejeno. Ne? Tako da, seveda, potem, ko se je pač zgodilo, kar se je zgodilo, torej konec socializma, se je vsem zdelo, da je samo z nekimi ekonomskimi rešitvami oziroma korekturami. Ne? Zdaj, za Slovenijo je veljalo, da bodo te korekture čisto majhne, minorne pravzaprav, ne? Ker je Slovenija veljala za tisto družbo, ki je najbolj podobna bila zahodnim družbam in za katero so vsi pričakovali, da bo z lahkoto prešla v to, ne, zahodno razvito kapitalistično družbo. Moram povedati, da je to veljalo tudi za antropologe socializma in pač prvih letih posocializma. Seveda in potem se je kao vedlo tudi kako, ne, namreč mi zdaj ukinemo svoje lastne institucije, svoje lastne rešitve, svoje lastne prakse, svoje lastne modele, svoj lastni tip ekonomije in jih zamenjamo pa z zahodnimi institucijami, modeli, rešitvami, praksami in tako, ne. Seveda, mislim, vse to je bil temeljni korak, ne, temeljni korak vseh posocialističnih družbah je bila uvedba tržne ekonomije zahodnega tipa, uvedba zahodne ekonomske logike, ne. Upajoč seveda, oziroma misleč, da bo zdaj to pripeljalo do preobrazbe teh družb v to, kar pač vidimo na zahodu. To, kar se je seveda po socialističnih družbah zgodilo, je, da je natančno ta ukrep proizvedel enake rezultate, kot jih je proizvedel recimo v Afriki. Ne? To pomeni dezindustrializacijo, upad samooskrbe, uničenje lastnega v resnici ekonomske sfere, ne? Padec v popolno ekonomsko in siceršno odvisnost od kapitalskega centra, torej pretvarjanje teh družb v kolonije. Ne? Zdaj, seveda, ker sem pač hotla nekako izpostaviti, da vendar le, ko govorimo mi, čeprav jaz vedno rečem, da pravzaprav, če bi ljudje študirali, kar se je zgodilo v Kamerunu, kar sem jaz pač silom prilike študirala, ne, potem bi pravzaprav videli, da se to, mislim, korak po koraku se enake stvari dogajajo v Sloveniji. In jaz se spomnim, ko se je zares ustanavljal in je mesta mene Golubič in Pahor, ne Pahor, Gantar takrat na nek pripravljalni sestanek tja povabila in so oni spet seveda govorili, kako bomo zdaj mi ponovili te rešitve in bomo rešeni, ne. In potem sem jaz pač povedala, da če bomo ponovili te rešitve, bomo pač v Kamerun postali, ne, to noben takrat ni, moram povedati, razumel. Ampak točno to se dogaja, ne, vi pač iste rešitve v kapitalskem centru ne dajo istih rezultatov kot na svetovni periferiji, ne. Mi smo svetovna periferija, ne, in mislim, v 25 letih smo se pač zelo jasno pozicionirali v svetovno periferijo. Ne, leta 91 ni bilo jasno, kaj smo, ne, zdaj je popolnoma jasno vsem raznim Slovencem.
kaj smo, torej periferija in pač smo, pa, kot je rekla Vrdoljiva, to je ena od teh, bi rekla, zelo znanih antropologij postsocializma, rekla, ne, da se svet se pač deli na the west and the rest, ne, in zdaj pač, če nisi the west, si the rest. In za the rest veljajo različni tipi kolonializma, ne. In zdaj pač, ker kolonializem postsocialističnih druž nekako še nima imena, ne, upam, da bom pač na čas in bom kmalo napisala tudi članek v angleščini, da bom potem imela zasluge za koncepte, veš, ne. Ker se pač jaz potem tak tip kolonializma poimenovala neokolonializem, ker pač to ni klasični kolonializem, to tudi ni neokolonializem, kar imamo mi v postsocialističnih družbah in tudi v Sloveniji, ampak to je neokolonializem, to je nek, ne, nov tip kolonializma, ki seveda deli vseh sedem mislim, klasičnih postavk kolonialne situacije, ampak hkrati seveda na nek nov drugačen način in zdaj ključna, bi rekla, novost seveda je, da so postsocialistične države vse brez izjeme same vstopile v to pozicijo. Ne? Pač mi, če pač gledamo kolonialno zgodovino, nikoli nobena država ni sama pristala, da bo kolonija. Ne? Vse postsocialistične družbe so same še se, si izbrale ta položaja. Ne? In to seveda natančno kaže, pač na, rekla, moč te ideološke zanke, v katero so se nekdanje socialistične družbe ujele. In tu seveda ekonomija igra ključno vlogo, ne? Ker pač ta ideja, ki jo mi vsak dan živimo, ne? Mi moramo spraviti ekonomijo v red in ko bo ekonomija v redu, bo vse drugo v redu. Ko bomo mi imeli, ne vem, ne bomo več imeli primanjkljaja, potem bomo pa, ne, bomo imeli dovolj denarja za zdravstvo in ne vem, šolstvo in ne vem kaj. Ne, to se pravi, v resnici to je ideja, ki ni samo ekonomsko deterministična in je po svoji logiki pač značilna za 19. stoletje, ne? Ampak je logika, ki jasno instrumentalizira družbo za doseganje ekonomskih ciljev. Ne? To se pravi, to je ta, bi rekla, logika, družbo je treba podrediti ekonomskim ciljem in pa zato, da dosežemo ekonomske cilje, lahko ne, ustvarimo tudi destrukcijo družbe, ne? To, kar se zdaj v vseh postsocialističnih družbah dogaja. Ne? In to se je pred tem seveda dogajalo že v Afriki, recimo, ne? Sam pač seveda. Afriko je študiral tu pa tako dol in zato tudi moje govorenje o Kamerunu pred 10 leti se bojim, ni bilo čist kaj razumljeno, ne? Jaz bi tukaj mečke deloval oziroma sebinsko šel na začetek tvoje knjige, namreč vprašanje kulture oziroma uničevanja vsega. Jaz se spomnim začetku 90 let, ko sem se jaz ukvarjal z socialno slavitostjo in tako naprej, so me vsi spraševali, kateri so me karkoli vprašali, vprašali o elitah, ki so videli, družbeno naslovanje, največji problem je elite, moramo elite zgraditi. Jaz nekaj o tem ne morem ni govoriti, ko mene zanima revščina. Elite puste primer, se bo elihtale, država mora skrbeti za revščino. In takrat je eden glavnih problemov je bil narediti nove elite. Kar na vse zadnje še ne bi bil čista katastrofa, če ne bi bil edini kriterij za elito, kako si ti bogat. Ne glede na to, kako si pridobil čisto vse eno, ampak treba je imeti veliko jahto, veliko denarja in tako naprej, ukraden in ni bistveno. In to edino elita. Ščrtali so vse elite, ki jih je Slovenija veliko imela. Športne svetovne elite, kulturne elite, ker za te novo riš obstajajo ena sama, en sam kriterij, denar. In so uničili vse elite, od političnih, kulturnih, športnih in tako naprej. To ni več veljalo, ker pač tisti ljudje se ukvarjali s svojim delom, pa se niso gradili gradove, pa niso kradli, ampak so svoje delo pravili, tukaj je pa center. In samo še ena stvar, ki se na to veže, se pravi presekati z bivšim. Drugo, jaz sem imel takrat velik polemik, tudi prosto še malo sebe. Ja, seveda, pravilno, pravilno. Se zdaj, to sem te hodila imeti za sogovornika, ker sem vedela, da veš, o čem pišem, a ne? Ja. Mislim, no. Zna te pojnta, ne? Ja. Pa, moral sem je vrt, ker enkrat si pa... Sva pa v obratni situaciji. V obratni situaciji, mali bolj, pred par leti, ja, tako da ti moram vrniti to. Glavnem, tudi zanimivo, enkrat sem imela na televiziji pogovor, koncem 90-ih, kjer je bivši, bodoče pa sedaj že bivši nadškof Stres
trdil, da je vse narobe zato, ker je komunizem v 40-ih, 50-ih letih uničil vso kulturo in tako naprej. In jaz sem takrat se slučajno ukvarjal z vrednotami ali pa rečemo nekaj podobnega in sem analiziral neko svetovno raziskavo vrednot, kjer so starši spraševali, kakšne lastnosti bi radi imeli pri otrocih. Ja? In sem analiziral podobnosti, podatke, ne bom tehnike statistične povedal, ampak na koncu je rezultat, katere države so se med sabo najbolj podobne. In podatki so bili pobrani leta 1991 in 1992. In najbolj sta si bili podobni vzhodna in zahodna Nemčija. 50 let trdega kapitalizma na eni strani, 50 let trdega komunizma na eni strani, ampak kljub temu je enako. In ko sem rekel, čekajte, če bi vaše veljalo, da so v 50-ih letih, bi mogla biti vsaka na drugem koncu, sta pa bile skupaj in skupaj so se pa vezane na nordijske države. A ja, se je tako? Ne. Zgodba gre naprej. Ne? Jaz bi rad, če bi ljudem mal to stvar razjasnila, ker ti tukaj v te knjige odlično razjasniš te stvari. Ja, hvala vam za tvojo oceno. Kaj sem rekla, jaz sem Matjaža, ko smo se pogovarjali, s kom pravzaprav bi želeli imeti ta pogovor, je, mislim, sem ga zbrala, zato ker Matjaž je napisal recimo pred leti spremno besedo Salinsovi ekonomiki kamene dobe, ki je pač tudi en ključnih virov za razumevanje tega, ne, kar, na kar bi ti pravzaprav zdaj rad mene pripeljal. Namreč na neke zgodovinsko vzpostavljene obrazce in socialnosti, seveda in pa tudi, bi rekla, če hočete vrednot, kulturne, ne, obrazce. Torej, zdaj, Matjaž je tukaj začel dve temi, jaz bom obe skušala na kratko res, bi rekla, majčkeno se vrniti na njih. Torej, prva je bila ta ne, ključna ideja, ki je tudi napačna v postsocializmu. Ne? Mislim, te zablot je zelo veliko. Ne? Ena je, da bomo z ekonomijo rešili stvar, druga je, da sploh lahko ponovimo zahodno zgodbo. Ne? To so vse ideje z 19. stoletja. Ne? In so bile v koncu 19. stoletja v antropologiji pokazane kot napačne. Zdaj, tretja ideja, ki jo je Matjaž tukaj načel, je ideja, da je da uspešen postsocializem mora temeljiti na diskontinuiteti, torej narediti konec tega, kar je bilo prej, s tem presekati, vsemi ostanki socializma presekati in potem začeti zgodbo znova, ne, od, ni, od nule. Zdaj seveda antropologi, tudi tisti, ki so, mislim, socialistične države so bile bolj naj zaprti tereni za antropologe, ne, v resnici pač v času socializma, ampak tudi tisti, ki so se ukvarjali, recimo Hand, Vergeriva in tako, ne, ti, ki so tudi danes pač glavne autoritete v, v polju antropologije postsocializma, oni so takoj, ne, 90, 91, 93 so napisali, bi rekla, svoje razprave, v katerih so jasno pokazali, da diskontinuiteta, recimo to je pokazala Vergeriva za Romunijo in pa Hand za Mađarsko, da bo pripeljala do popolne socialne krize. Ne. Antropologi, ki so pač proučevali socialne spremembe, jasno, mi smo jih morali proučevati v kolonijah, ne? Pač tam so bili prvi tereni narejeni in v glavnem so bili antropologi plačani za to, da bi omogočili, ne vem, kolonialnim gospodarjem podrediti nativce. Ne? In seveda, ne, tudi kolonialni gospodari v 19. stoletju so mislili, da se to dela tako, da pač morajo oni opustiti to, kar so, pa postati to, kar smo mi. Ne? So pač ugotovili, da socialne spremembe ne potekajo tako, da če hočete imeti uspešno socialno spremembo, jo morate utemeljiti na kontinuiteti s preteklostjo, karkoli je to že bilo. Ne? Morishima, ki je pač en, bi rekla, takih slavnih avtorjev, ki je analiziral ta fenomenalno hitro, ne? Seveda tudi, če primerjamo zgodovinsko, fenomenalno hitro pretvorbo Japonske v razvito kapitalistično družbo, je seveda napisal tisti slavni stavek, ki ga jaz tudi citiram, ne? Nobena družba ne more, se ne more razvijati, če seveda ne upošteva svoje zgodovine. Ne? Vse postsocialistične družbe so naredile tukaj še eno ključno napako in to je ena ključna zabloda od teh, mislim, ne vem, 20-ih verjetno še več, ne? Da torej so skušale prekiniti za svojo lastno zgodovino. Ne? Zdaj, ta zgodovina je bila seveda socialistična. Ne?
In zdaj, seveda, to, če treba, je razumeti, a ne, da pač seveda je bilo to v korist novih političnih elit, ker nove politične elite niso mogle priti na oblast v smislu kontinuitete s preteklostjo, ker diskurzu kontinuitete s preteklostjo so bile že naprej premagane strani komunističnih partij. Ne. Se pravi, one so morali graditi svoj prehod na oblast in to vemo, da je bilo v Sloveniji enako. Ne. Mi vemo, mislim, recimo, Mastnak je to natančno popisal, ne, kako se je pač civilna družba organizirala, kako je potem on napisal, ne, recimo Slavoj tega ni nikoli napisal, ne, čeprav je zraven enako sedel, kako smo takrat naredili napako, sodelovali smo z Janšo in Rimsko katoliško cerkvijo, ne, to je napisal Mastnaka. Ne. Šlo je za to, da pravzaprav nisi mogel, ne, priti na oblast drugače kot, ne, po logiki diskontinuitete, ker če si šel na oblast po logiki kontinuitete, si bil že vnaprej premagan. In postsocialistične družbe so kot družbe plačale ceno za ambicijo, ne, za politične ambicije, bi rekla, izbranih, ne, pač bodočih političnih elit. Sve, zdaj te bodoče politične elite, ki so sedanje politične elite, one zdaj te cene ne plačujejo. Ne. Plačujejo seveda državljani teh držav, bo na Poljskem, na Češkem, v Romuniji, od nas posoda. Ne. In seveda to je bilo takrat, bi rekla, operativno je bila to prava logika. Ne. Ampak teoretično je pa seveda pomenilo, da takoj, ko vi spremembe utemeljite na diskontinuiteti, pahnete družbo v krizo. To smo antropologi vedeli že 60 let, najmanj. Ne? To se govorim leta 91. Mislim, ne bo se zgodilo druge. Takoj, ko greste v diskontinuiteto, boste dobili ekonomsko krizo, socialno krizo, politično krizo, moralno krizo. Konec. Ne? Jaz se spomnim več kot 10 let nazaj, jaz me je takrat Drnovšek imenoval v nek svet za varnost in razvoj, kaj je že tisto, se je on spomnil. In ne ve, kako so se oni spomnili, da bi jaz tam bila, nek nekaj svetovalec je to njemu svetoval. Jaz sem takrat po službeni dožnosti takole sedela nasproti njemu, on je takrat bil že zeleni čaj, ker je že imel raka, jaz sem tam sedela, mislim, to je pa grozno, ne, kaj so oni tam govorili, ampak govorili so to, dajmo mi zdaj naše institucije ukrili, dajmo mi zdaj to, ne, bomo iz Švice to vzeli, to bomo vzeli iz Nemčije, to bomo vzeli iz Skandinavije, pa iz Finske bomo vzeli izobraževalni sistem, pa to, ne, mislim, ne bo krstalo. In potem jaz sedaj nisem nič komentirala, tam sem sedela in pač, ker je pač sedel nas proti meni, je verjetno videl, da mi je čisto slabo že, ne. In potem je poklical na en pogovor, edini krat, ko sva midva govorila, oziroma še enkrat sva, na Gregorčičevo in je tam v svojem kabinetu, on meni spraševal, kaj imam jaz toliko proti temu, kar oni delajo, ne. In sem jaz njemu 12 let nazaj povedala, ne, da če boste to delali, bo Slovenija bo končala v radikalni krizi. Ne? To, ker vi ne morete nobene socialne spremembe v nobeni družbi pelati uspešno, če jo ne temeljite na kontinuiteti s tistim, kar je bilo prej. Ali je vam bilo všeč, ali vam ni bilo všeč. Ne gre za okus, gre za socialni zakon. Ja? Ne? Mi konstantno razpravljamo o okusih. Ne? Jaz vam moram povedati, ne, da pač ta knjiga, to je Aleš povedal, tudi, ne, tudi ko smo v Mariboru imeli, pač, ne, bi rekla, prvo predstavitev smo imeli v Mariboru. Zakaj? Zato, ker Maribor je materializacija napačne logike te, mislim, teh sprememb. Ne? Ljubljana še ni, ampak bo čez 5 let. Ne? Ne, v tem smislu sem pač, tudi knjiga je posvečena v resnici vsem milijonom ljudi, ki so po socializmu nasrkali. Ne, padli so v to ideološko zanko, nasrkali so na različne načine, nekateri seveda so umrli od lakote, nekateri so ubijali svoje otroke, tako da so jih z balkona metali, ker so bili lačni pa tako naprej. Ne, ne on govorila, to se bo še vse zgodilo tukaj. Ne. Ampak dejstvo je, ne, da jaz sem to rekla Drnovšku 12 let nazaj. On je pil kavo, jaz sem sedela tam, en uro pa pol na njega, ker sem napil tisti svoj čaj. Ne? In jaz takrat si on dobil moje spoštovanje, ker sem rekel, dobro, ne, nekdo, ki je predsednik, ne, da tam nekega čudaka, tam tako, ko mene pokliče, potem pa se tam dere en ur, pa boste vi normalni, ste vi normalni. Ne? In sva on je bil ekonomist, on ni razumel, ne? On je bil v tistem diskurzu. Potem, ko je bil čist na zadnjih volitvah, se spomnil, da sva enkrat šla, sem šla ven iz studija Pop TV, on je pa šel noter. Je on prišel k meni in je rekel, zdaj razumem, kaj ste govorili, ampak zdaj je prepozno. Jaz sem jaz rekel, seveda je zdaj prepozno, že takrat je bilo prepozno, ko sem jaz povedala. Spravi, prepozno je bilo že takrat, ko se še nič ni videlo. A ne? Zdaj tega, ker pač to, kar smo se antropologi naučili, je, da pač stvari so naslednje. Kontinuiteta vedno obstaja.
veste kako hočem reči, ljudje, kot je povedala Len Brandova, oni ne morejo spremeniti nazorov, stališč, pogledov, vrednot, svojih odnosov, ne, zvez in ne vem kaj, logik socialnih, po katerih delujejo čez noč. Če boste vi pripeljali sistem, ki zahteva drugačne logike, ljudje bodo delali pa se vedno po starih logikah, ker pač po drugih ne znajo delati, ker druge logike so v nasprotju z njihovimi vrednotami. Ne? Bodo oni vsaki dan za vsako svojo aktivnost blokirali sistem in točno to se je zgodilo v postsocialističnih družbah, med drugim. Ne? Mislim, postsocialistične družbe so primer samo blokade in po drugi strani blokade družb, mislim, produktivnih družbenih sprememb strani kapitalskega centra. Ne? In v resnici, ne? Točno to se je zgodilo. Mislim, če hočete vi imeti kronski dokaz, da je to, kar so antropologi 60 let študirali v kolonijah, točno greste danes v postsocialistične družbe, v katerokoli, ne? Seveda Slovenijo enako, 200 izjemi Kitajska in Rusija, ne? Zato ker one dve delata indigeniziran kapitalizem, torej kitajski in ruski. Ruski kapitalizem temelji na recarizaciji, ja? Putin je car, ne? In torej, oni imajo kapitalizem za recarizacijo, ruski kapitalizem, ne? Ne? To je zdaj to. To ne bo nikoli zahodni kapitalizem, ampak oni so dojeli, da imamo samo dve možnosti. Ali imamo ruskega in bomo povozili zahod, ali pa imamo zahodnega in bo zahod povozil nas. Tega Slovenci niso nikoli dojeli. Ne? Mislim, to je Slovenci, sploh niso nič še dojeli. Ne? Ne, Slovenci so poleg Kitajcev, ne pač antropologi postsocializma, so zbirali tudi, pravzaprav ne pač dosti terena so naredili in so med drugim zbirali tudi to, ne, kdaj se je ljudem vklopilo, da je nekaj narobe. Ne? Ne, v Poljskem se je vklopil leta 93 že. Pedite vi gledati, kdaj so nekdani podporniki solidarnosti solidarnost vrgli z oblasti. Ne? Isti, tisti, ki so solidarnost spravili na oblast. Ne? Razumete vi to? Ne? Mislim, mi smo zdaj leta 2015, Slovenci še vedno verjamejo, da če bodo malo zategnili pas in še malo zmanjšali, ne vem kaj bodo zmanjšali še. Zdaj Ljubljana lahko še kaj zmanjšati, v Mariboru nimate več kaj zmanjšati. Ne? Tukaj sedijo ljudje, ki v Mariboru delajo cel mesec za 214 evrov. Ne? Da se razumemo. Ne? To se zdaj sicer Ljubljani še ne dogaja, ker je pač za enkrat še ne, pač vezana na državno uradniško delovanje, ampak ne se sekira, vse se bo kmalo tudi tu ponovilo. Ne? Oziroma se že ponavlja, kot mi Anita Ogulinova natančno poroča, kaj se dogaja. Ne? Zdaj, razumete, se pravi, vi ne morete na diskontinuiteti utemeliti nobene uspešne socialne spremembe v nobeni družbi. Ne gre za to, ali vam je to všeč ali ne. Gre za to, da tak je socialni zakon. Ne? In jaz moram povedati, da pač seveda, ko sem jaz to knjigo pisala in je to Aleš zelo lepo povedal, ne, ta knjigo sem jaz pisala 7 let. Mislim, Aleš je najboljši urednik, kar si ga lahko zamislite. Ta knjiga brez Aleša sploh ne bi nikoli išla. Zaradi tega, ker mi da sem podpisala pogodbo že zdavne, ta knjiga bi že zdavne morala iziti. In če bi seveda išla, bi recimo išla brez zgodovine, ki je Aleša hudo morila, ker je rekel, kdo bo se to prebil skozi to dolgočasno zgodovino. Ne, ker pač jaz, ko sem na začetku, sem jaz rekel, zdaj bom jaz pač naprila, biš malo kulturno analizo slovenskega postsocializma, potem sem jaz to začela študirati, ne, potem bolj, ko sem študirala, hujše mi je bilo, bi se moram povedati, ne, da pač jaz sem, tukaj noter je polno sklepov, ki niso po mojem okusu, ampak so pa tista resnica, do katere sem se jaz lahko dokopala, tudi če ni po mojem okusu, ker meni se zdela pač znanost, recimo feministke pa dole. Mislim, to je neka dejavnost, kjer ljudje prilagajajo rezultate svojih analiz svojemu okusu. Ne? Veste, tukaj noter mene je nekdo napadlo, to ti zagovarjaš, ti zdaj zagovarjaš nekaj, vse kaj, ne, prosti, jaz nišče zagovarjam, to ni po mojem okusu, jaz sem en redkih protestantov tukaj, to sploh ni ta družba, sploh nikoli ni bila po mojem okusu, ampak dobro, ne, ampak jaz pač, če sem to analizirala, sem napisala, kar sem ugotovila, ne, torej, diskontinuiteta ne vodi v uspešne socialne spremembe. Če bi mi hoteli imeti uspešni kapitalizem, bi morali imeti slovenski kapitalizem, zdaj pa gremo tja, kamor si me na originalu hotel napeljati. Slovenski kapitalizem pa pomeni kapitalizem, ki temelji na tem, kaj Slovenci smo. Ne? Zdaj, to, kaj Slovenci smo, ne, tega pa ne morete vi zdaj, bi rekla, zaključiti na osnovi treh javnomnenjskih raziskav, ampak pač antropologi vemo, da pač so to vzorci neke kulturne matrice in socialni vzorci, ne? Tisto, kar bi Redcliffe Brown imenoval socialna struktura, to se oblikuje skozi čas, to se oblikuje, mislim, antropološke analize so pokazali, da 8 generacij
je tisti čas, ko lahko realno pričakujete spremembe na tej ravni, spravi, ne? Recimo kulturne matrice ali pa socialne matrice. To pomeni, da takrat bodo že vsi Slovenci izumrli lahko te. Ne? Ker nas pač... Ne, jaz mi reče, dajte se spomniti, kaj se je zgodilo z Britanijo. Mislim, ne z Indijo. Britanci pridejo v Indijo. Delajo to, kar mi delamo, ukinejo nativni sistem in začnejo šibati svoj sistem. Ne? Kaj se je zgodilo? Popolna kriza Indije, ne? Ekonomska, socialna, politična, moralna, kompletno. Ne vem, koliko milijonov ljudi umre v Indiji, dokler se Indija zdaj, ne, na začetku 21. stoletja ne pobere. Ali razumete, koliko je to časa mislilo? Razumete, koliko milijonov, ne, potem kasneje, koliko milijonov ljudi je umrlo od lakote? Mi nimamo teh milijonov, zelo preprosto povedano. Mi jih nimamo. Nas je 2 milijona. Nimamo človeške mase. Ja? Če to delate, rabite milijone ljudi, da umrejo od lakote. V Rusiji je, ko je Gorbačov vpeljal spremembe, ki jih seveda Zahod tako veselo pozdravlja, ne? V par letih 70 milijonov ljudi padlo, 72 milijonov ljudi padlo v revščino in v lakoto in še danes niso znani podatki, koliko jih je sploh preživelo od tistih. Nimamo 72 milijonov ljudi. Nimamo, preprosto, ne? Za tak sistem rabiš ti človeško maso. Mi je nimamo, ne? Ne, zdaj potem pač, ne, zdaj kaj bi pa pomenilo slovenski kapitalizem, ne? To bi zdaj pomenilo slovenski kapitalizem, to je pomenilo, Slovenčkom pustiš ti, da oni delajo naprej, kaj oni delajo, ne? In hkrati pač kapitalizem imaš, ne? Ampak imaš slovenskega, tako malo ruski, onaj ruskega, ne? Pa Japonci, japonskega, pa to, ne? No, potem se sva jaz pač kot antropolog, ne pač antropologi vemo, ne? Zdaj, pač, če zdaj hočeš te matrice, zdaj ti razumeti, greš pač zgodovino in potem sem ja šla v zgodovino, ne? To je bilo tisto, kar je mojega dragega urednika spravljalo v obup zelo. Tudi mene, ker sem potem mogla to krajšo celo pravim, ker to je zdaj 2/3 teksta spoh v knjigi, pa je že to preseglo vse, kar je s njaz z Alešem se dogovorila, ne? Potem sem šla jaz zgodovino, a ne? No, in potem sem sklenila, da mora Matjaž tukaj sedeti kot moj sogovornik, ker sem ugotovila, da to, kar so Slovenci, antropologi poznamo. Antropolog obstaja, Marshall Salins, ki je napisal ekonomiko kamene dobe in v ekonomiki kamene dobe je razdelal nekaj, kar se imenuje domačijski produkcijski način. In je napisal, da domačijski produkcijski način velja za vse polje, za vse poljedelske družbe, ne nabiralniške, lovske, ribolovske, nekaj hočete, ampak še najbolj v čisti obliki se pa kaže v kmečkih družbah Evrope, je napisal Salins. Včeraj ni dal primerov, ne? Ampak je potem dal primere s premenom. Ko sem jaz to brala, sem jaz rekla, super, ne? Jaz zdaj berem Salinsa jaz poznam, potem začnem brati zgodovino pravno, ne? Vse ono medijno zgodovino, ki jo imamo, ne? Socialno, ekonomsko in socialno zgodovino Slovencov, edino, ki jo je socialistična SFRJ financirala akademike 20 let, da so oni to napisali. Dvakrat po 800 strani špeha, ne? In začne jaz to študirati in potem jaz vidim, da je to, prosim, lepo Salins. To je ekonomika kamene dobe, ne? Temeljna preživetvena enota je, kaj je bila celo zgodovino? Domačija, ne? Vsaj od kupnega sistema dalje, pa že pred kupnim sistemom, če sploh vemo, kaj je takrat bilo, ne? Potem domačija je sestavljena iz ljudi, ki so sorodniki, torej rodbine, in ostalih, ki niso sorodniki, ne? Ampak živijo v skupni domačiji. Domačijska pripadnost ignorira v resnici rodbinske zveze, kajti ni pomembno, a si ti z mano v sorodu, pomembno je, če si član moje domačije. Kajti, če si član moje domačije, mi skupaj združujemo delo, potem vse, kaj, pač, ne, spravi, vsi delamo na naši zemlji. To je bilo originalno 12 hektarov hube, ki so pač vsi dobili istih 12 hektarov, ne. Pri čemer je bila to izrazito egalitarna stvar, vi morate razumeti, da mi nismo imeli zahodnega feudalizma. Jaz sem stalno mojim študentom govorila, mi smo drugačni od vseh, ki nas obkrožajo, mi smo drugačni od vseh, ki nas obkrožajo, pa mi ni bilo jasno, dokler nisem šla zgodovine študirati, zakaj. Zaradi tega, ker smo imeli drug tip feudalizma. Ne? Zaradi tega, ker mi smo bili edina družba tukaj na okoli, daleč in sploh, ne? Ki je imela tako imenovani ne feudalizem, ki je temeljil na feudih, ampak na zemljiških gospodstvih. Ne? In mi se nismo, jaz se v šoli nisem učila, da je to razlika. Ne? Je pa seveda temeljna razlika, kajti feudalec je dobil zemljo v uporabo in jo je imel v uporabi samo tako dolgo, dokler je višji feudalec, ali pa knez, ali car, ali kdo je živel, ne? Cesar, ali pač kamer je spadal,
bil z njim zadovoljen. Če on je bil z njim zadovoljen, je Feld lahko vzel in ga dal drugemu. Ko pa smo seveda mi po oporu Ljudevitovka Posavskega zgubili samostojnost in smo bili priključeni Frankom, ne, morate razumeti, da to je bilo eno gozno področje, ali jaz takrat ni bil nobena dobrina, naseljeno je bilo zelo malo dela tega področja in noben ni hotel imeti v Feldom. In s to zemljo so bili pa stroški. Tisti frankovski kralji so tam imeli neke stroške s to zemljo in noben ni hotel biti feudalec med temi divjimi Slovani, ki sploh niso hoteli niti slučajno pristati na kakršnokoli privatno lastnino ali kaj podobnega. In potem ni on, da bi se on teh stroškov rešil, je to zemljo razdelil v zemljiške posesti. Zemljiška posest je pa dala v trajno last. Se pravi, dobil si jo v trajno last, lahko si delal kar si hotel, višji feudalec te več ni mogel vzeti. To pomeni, da smo bili edina, to tudi jaz sem šla potem nemške zgodovinarje, brat zato, ker pač človek mora se malo korigirati. Nemške zgodovinarje isto pišejo, da ja, ne. Da ko so prišli Franki, sem so se morali prilagoditi za tečenemu stanju, ergo indigenizirati, so oni mogli feudalizem, da se reče to tako po domače, ne. Torej po Sloveniji, oni so mogli spostaviti slovenski feudalizem, če so sploh hoteli kakšen feudalizem imeti. Ne? Ker tu so bili ti Slovani, ki so pač imeli ta egalitarni sistem, niso poznali privatne lastnine, oziroma imeli so paralelni sistem lastnin, ki so je še danes ohranil. Med delavci tam je še danes, on je reče, moja tovarna. Ne? Ni važno, je bila tovarna državna, bila je moja, ker pripadala je onim, ki so uporabljali produkcijsko sredstvo in to je tisoč let tradicije za te. Ne? Ne socialistične, feudalne. Ne? In razumete, potem oni Franki to zdaj pač oni vedejo, dobro zemljiška gospodstva, kaj ćemo, resmo še te zemlje, nikdo ne drug skrbi za to zemljo, ne? In potem da oni to zemljiško gospodstvo. Zemljiški gospodi dobijo zemljo in se lahko pofučkajo na višjo oblast. Oni se lahko pofučkajo na nadrejenega feudalca, lahko se pofučkajo na zakone, lahko se pofučkajo na pravila in so vse pofučkali. Vilfan je napisal fenomenalne špehe o tem, ne, kako je zgledal pravni sistem Slovencev. Zgledal je tako, da smo se zmeljili. Zmeljili smo se. Ne. Dajmo se zmeljili. Ne, danes se tudi jako vidi zmeljili. Vsi, ki sploh delujejo, se zmeljijo. Razen našega predsednika vlade, ki misli uvesti pravno državo, pravna država je protestantski izum, plus tega so antropologi ugotovili, da uvedba pravne države v postsocialistične družbe pomeni pretvaranje postsocialističnih družb v kolonije. Ergo, dragi moji, zdaj imate pa izbor, jaz imam izbor. Ne? Ali podpira pravno državo, kar pomeni kolonizacijo Slovenije? Ali podpiram, dajmo se zmeniti, ker mi gre na bruhanje odvedno, torej korupcijo. Celo zgodovino je to tako delovalo. To niso ostanki socializma, to je feudalizem je tako deloval. Ne? Oni so se lepo zmeljili in vsak zemljiški gospod ima svoje zakone, vsak zemljiški gospod je po svoje urejal tlako, vsak zemljiški gospod je po svoje odrejal, koliko mu morajo dati. Tako da potem, ko se je stvar pač malo razvila skozi čas, ste njim isti vasi lahko imeli enega kmeta, ki je imel 5 dni tlake na teden, drugega, ki je imel 2 dni tlake na 14 dni, tretjega, ki je imel en dan tlake na teden, oni so bili sosedje, ja? Kar ni šlo, sploh ni ideja o enotnem pravnem sistemu, ki je nad tem, kar se mi zmenimo. Oprostite, to ne obstaja. Ne, to je Jankoviča pokopalo, ko je hotel vlado prevzeti. On se je zmenil. In je rekel, vse smo se mi zmenili, ne? A on je razumel, da to zdaj ni tako, ne? Parlament zdaj ni to, kam se rekel, da on tam je. On se je sicer zmenil, so se rekli, ja, mi da bomo podprli, potem ga pa niso podprli. Ne, ker je pač ameriški ambasador v kratkih hlačah poklical na pogovor, da bi pač oni ne mogoče Jankoviča ostrogičili, ker zdaj mi ne vemo, kam bi ga vmestili, kot je on javno potem si upal to povedati, ne? Razumete, da smo kolonija? Ne gre za to, da v drugih državah ameriška diplomacija ne skuša voditi notranje politike države, seveda jo skuša, ampak ne upajo si pa to javno v časopisu povedati. Ne, razumete vi to? To si v Kamerunu upajo povedati. Ne? V Afriki si to upajo povedati, to prosim, v Evropi si ne upajo povedati. Ne? In razumete, potem jaz, kako to študiram, aha, torej mi smo, ne, torej domačijski produkcijski način, temeljna enota organizacije preživetja je, domačija. Domačiji gre za preživetje, delo se združuje, produkt se združuje, produkt se pa deli ne po delu, ne po kvaliteti.
letih delati svakr, ko ste bili domači in so mogli preživeti otroci in starši, vsi so mogli preživeti, ne? In stari ljudje, ki niso mogli dati, vsi. Produkcija deli po članstvu, ne? Ne, potem, jaz socializem sem spustila. Vse pravim, socializem je v onih dveh tretjinah, ki je zunaj knjige. Ne? In potem ste bili član Zveze komunistov Slovenije in valjda, ne? Ste imeli več privilegijev kot nekdo, ki ni bil član. Zakaj? Zato, ker ste bili član domačije. Ne? Vi morate biti član domačije. Ali pa ste bili tamovec in ste imeli svoje, ne, drugačno pozicijo kot nekdo, ki ni bil tamovec. Zato, ker to, mislim, je bilo vse jasno. Ti moraš biti član. Članstvo se nagrajuje. Danes sem jasna FDVU. Mislim, profesorca, zdaj bom verjetno. Po mojem bodo predstavili v knjižnico antropologijo, bomo pa učili oni, ki tako, kako skoraj ne veste, da obstaja, pa ni važno. Zakaj? Zato, ker jaz nisem članica domačije. Ne. Od Aleša Štegra žena je moja nekdanja študentka. Edina oseba, ki je kdajkoli prišla na magistrski študij socialne antropologije na Cambridgeu, ga dokončala, naredila doktorat in bila na prestižni poziciji research fellowa, mislim, tam se tisoče ljudi na leto prijavi, da bi to dobilo pozicijo. Je prišla nazaj, ona nima službe. Zakaj? Zato, ker ne gre, za to, kaj znaš, ne gre za to, ker si dober, gre za to, ali si član domačije, ali nisi. In če nisi, odjebi. Ne? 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 44, ja, mislim, leto 44. Vilfan napiše meni knjigi, ki moja sestrca meni da, ker potem sem se morala še etnologe malo gledati, kaj so za etnologe ugotovili, ne. Maja se vpraša, jaz moja sestrstvo, ki sve je etnolog, ne. In ona me je tam daj nastočita in on piše Vilfan 44. Levstik ne bi mogel najti boljšega primera s Slovenca, kot je Martin Krpan. Švercelj za soljo in orožje, požvižiš ga se na zakone in skrbi zase. Zdaj, to je zdaj socialna dinamika Slovenca. Vi lahko se delate, da je ni, to zdaj ni pomembno, ne? To so tudi antropologi post-socializma ugotovili, da se ne, pač ne, zdaj posebej sociologi, ki so pač oni, nekaj časa so sociologi medeli v tranzicijo. Pa moji kolegi kulturologi še vedno verjamejo v tranzicijo, pa pravijo, zdaj so oni prinesli tranzitologijo, napredno znanost, pa to ne. Kako tranzicijo? Tranzicija bi bila, če bi mi lahko prišli v kapitalizem, to ni nobene tranzicije, mi smo že tu, kjer smo. Mi smo že prišli do cilja, torej ni tranzicija, ne, nobena tranzicija ni. Zdaj lahko sicer vi mislite, da je, ampak dobro, ne, pač to lahko si vi mislite, kar si hočete. Ampak dejstvo je, seveda ne, razumete, da zdaj v vseh postsocialističnih družbah se točno to zgodi. Ljudje sploh ne razumejo, kar se jim dogaja. Ljudje ne razumejo, da oni morajo narediti poljski socializem, slovenski socializem, češki socializem. Razni Rusi in Kitajci to razumejo, ne, in zato so se oni popravili. In oni ne bodo nikoli, mislim, njih ZDA ne bodo podredili, zato gre jim Putin tako na živce, ne? Mislim, ne jasno. Ampak dejstvo je, ne, da seveda vse druge države so padle na izpitu, mi pa popolnoma, ne? Zdaj mi smo pa rekli, zdaj bomo pa mi nehali biti Slovenci, ali kaj? In bomo zdaj postali Švicari, zamisli si ti zdaj Slovence. Mi pa zdaj postali Švicari, Finci, Nemci, ne vem, mi smo se še odločili. Ampak vsakem primeru nekaj ne bi mogli od tega postati, da bi lahko imeli zahodni kapitalizem, ne? In seveda, kaj so antropologi ugotovili? So ugotovili, ne, da to pričakovanje, da ko boste vi dejansko blokirali svoje lastne institucije nativne, ko boste naredili to, da te institucije ne bodo mogle več delovati, so pač ena možnost je bila, to so pričakovali sociologi, da zdaj bo prišlo do razpada sistema. Zdaj bo to prišlo do tega, da pač ne bo več nič delovalo in sistema več ne bo. Ne, kaj so antropologi ugotovili, je, da to sploh ni res. Ne? Na neformalni ravni se je okrepil tradicionalni sistem. To, da mi nismo izdelali indigeniziranega kapitalizma, je samo okrepilo domačijskost. Ha? In to v popolnoma nezajezeni obliki. Ha? Jaz to zdaj na faksu gledam. Vsak oddelek je domačija, vsaka katedra v oddelku je domačija in dajmo mi popiti druge, zato, da bomo mi imeli več. Morate razumeti, da smo zgodovini Slovenci, Slovani so bili, mislim, so bili, ne, Slovani so bili, niso hoteli imeti suženo lastništvo je bilo preveč, mislim, naporno, ne. Slovani so bili poljedelci, potem pa so imeli zraven še roparsko ekonomijo, ne. In kadar pač jim poljedelstvo ni dalo dovolj, so pač malo izropali Bizansko, to, ne. Ne. Danes imamo mi, ministrstva se hvalijo, kdo ma ve,
največji izplen iz državnega proračuna. Izpleniti državo, to je plus. Zašto te jazem Martin Krpan, ne? A pa oni zemljiški gospode, ali pa kamarkoli greste nazaj. A razumete? Mislim, ta logika, ne? Oblikujejo se samo zadostne preživetvene skupine, ki nagrujejo članstvo, pofučkajo se na to, kaj kdo dela in kaj kdo ne dela, uporabljajo delo in rob. Oziroma izpleno, mislim. Ne? Ker to je v resnici plenilska ekonomija, vlada, to je bila poljedelsko plenilska ekonomija. A? Celo zgodovino. A? Edino kratko obdobje, ko se to ni dogajalo, je bila SFRJ, zakaj? Zato, ker je stala nasproti močna država, ki te je vdala po gobcu. Namreč, ta logika potem pač dinamizira to, zdaj spremljava, zdaj časa to vse razlaga. Ampak ta logika pač, ker je domačija edini svet, v katerem sem jaz. Moje preživetje je odvisno od domačije, to seveda posrka moje privatno življenje, vso moja avtonomija in tako naprej, zdaj časa govoriti. Le? In potem imajo Slovenci idejo, da so oni individualisti, zdaj ne vem, kje so oni to idejo pobrali. Slovenci so čisti kolektivisti. Slovenci so kolektivisti, jaz lahko preživim samo v kolektivu. Ne? Teren, ne? Maribor, delavci izgubijo službo, vprašaš delavce, kako bote pa zdaj preživili. Ja, zdaj mi bodo pa pomagali, sorodniki, sosedje pa prijatelji. Ne? Noben ne reče, jaz bom že sam poskrbel za svoje preživetje. Slovenci smo kolektivisti, ja? Kolektiv, ki je enota preživetja, je domačija. Ne? In ta domačija seveda krši zakone. Ta domačija dela karkoli samo, da preživi, oziroma da svoj izplen poveča, ne? Ker izplen je zdaj pozitivno. Ne? Mislim, to niso ostanki socializma. Ne, socializm je bil eno redkih obdobij, ko se to ni moglo čisto tako v pure formi dogajati, zato ker je ta partikularizem na drugi strani pač nadzirala močna država. Ne, in seveda Slovenci so stalno imeli težave z močno državo, kot mi dva veva, ker so bila takrat mala, ne. A, ne, to močna država je šla hudo na živce Slovencem cel časa, ne. Jasno, zato ker močna država je omejevala tvojo možnost, ne, bi rekla, izplena vsega okoli tebe. Vključno države. Ne? Ja, in potem, ne, razumete, in zdaj vi, ko torej, pač greste v postsocializem, ko naredite vse napačne korake, torej kontinuiteto s preteklostjo, pretrgate, začnete uvažati protestantske institucije, imamo pa ne vem koliko procentov protestantov v tej državi, ni jasno, tam v Prekmurju malo živijo, ne, zato je ni nobenega protestanta, in tudi zdaj tem katolikom, te protestantske institucije, ki sploh niti slučajno katolikom niso jasne. Mislim, protestantizem temelji na logiki nepodkupljivega Boga. Katolicizem, oprostite, če kdo tukaj ver, nočem žaliti njegovih čustov, meni gre samo za analizo. Ne sam pravim, v tej knjigi jaz najbolj žalim marsikje moja lastna čustva, da smo si najasnili. Ampak dejstvo je, da katoliki imajo nocijo podkupljivega Boga. Ne? Greši in potem se odkupi. Katoliško skupnost drži skupaj greh. Obstoj greha. Ker ne, potem imaš ti spovednika, ker si seksal z spolnosti zlorabo tam fantke in tvoj spovednik to ve in potem, ko ti hočeš morda tam takole prime, ne, potem si ti mir, zato ker drugače boš, ne, zgubil služba. A? Brez greha katoliška cerkev propade, ni socialnega lepila. Protestantizem temelji na odsotnosti greha, ne, to je popolnoma druga logika. In zdaj vi, Slovencema, ne, katolikom, kolektivistom, domačijski etiki, vi zdaj vi prinesete protestantske institucije, ne? In zdaj oni vidijo te protestantske institucije in jasno vejo, da je to vse narobe, jasno, kaj bo druga, ne? In potem se zgodi točno to, kar so antropologi ugotovili. Torej, ko ste vi ukinili nativne institucije, niste dobili socialni vakum, dobili ste okrepitev nativnih institucij na ilegalni ravni. Na neformalni ravni, ne? Družba se še bolj striktno organizira na neformalni ravni na osnovi nativnih institucij. Primer Devalove Albanija. Ne? Dela teren ona tam po tistih albanskih vaseh, kjer je bilo v enih fazah 70% ne, brezposelnosti. Ne? In potem oni tam, ne, pač oni tam v tistih vaseh se odločijo, da bodo zdaj oni začeli uporabljati pravni kodeks iz 15. stoletja. Ne? In vsi se tam zgražajo, kaj zdaj oni pravni kodeks iz 15. stoletja, ne? Torej na koncu 20. stoletja. Ne? In potem pa kako naj bila antropologa? Mi antropologi pa sedimo pa gledamo, veš, pa pač gledamo, ne, tako dolgo, dokaj mogoče kaj ne ugotovimo, ne. A, tam sedela in gledala in
potem na koncu je ugotovila, zakaj je šlo. Ne? Oni so pač rekli, ko je se ona pogovarjala, zakaj pravni kodeks iz 15. stoletja, o koncu 20. stoletja, so oni ne povedali, ja, socialističnih zakonov ne smemo več uporabljati. Ne? To, kar so zdaj vpeljali, ne deluje. Tisto, kar bomo pač, mi bomo zdaj pač vzeli tisto, za kar imamo najboljše dokaze, da je delovalo. To je pravni kodeks iz 15. stoletja. Ne? To je tisto, to je te, ljudje se vračajo nazaj na tiste rešitve, ki preverjeno delujejo. To so pa rešitve iz zgodovine. In to niso socialistične rešitve, ker tako tak so prepovedane, ne? Zmeti, to so one prejšnje, feudalne rešitve so to. In zato je, ko je Vrnerjeva leta 93 napisala, ko je pač študirala Romunijo, da se ne zdi, da po socializmu ne bo prišlo do pretvorbe teh družb v razvite kapitalistične družbe, ampak bo prišlo do obnove feudalizma, torej do refeudalizacije. To ona napisala leta 93. Leta 93 niti antropologi nismo mogli tega preživeti. Da ne svemo, da se to so dogaja. Ne? To, kar imamo mi, je refeudalizacija. Ne? Torej, družba se vedno...